En lep športen pozdrav vam voščim v letošnji prvi poletni oddaji Migaj z nami. In čeprav je poletje in so dnevi vroči, nismo izbrali nabora športov, s katerimi bi se osvežili ob ali na vodi. No, mene sicer hladijo oblaki poletne nevihte, športniki na prireditvah pa so se v vročih poletnih dneh večinoma pošteno prepotili. Ob katerih športih so se prepotili, pa najprej v napovedniku. V Ljubljani se je odvil zaključek tekaške akcije Moja olimpijska norma. Predstavili pa se nam bodo tudi ljubitelji gorskega teka. Bili smo na finalu ženske rekreativne nogometne lige ter na zaključku šolskih športnih tekmovanj po imenovanem Festival športa mladih. Na dobrodelni kolesarski poti preko Slovenije, diagonala 335, so zbirali sredstva za pomoč mladim športnikom. Skupaj z Olimpijskim komitejem Slovenije pa smo se poklonili tudi Mednarodnemu olimpijskemu dnevu. V Ljubljani se je zaključila dva meseca trajajoča tekaška akcija Moja olimpijska norma, ki je poleg preverjanja individualnega tekaškega napredka prinesla tudi prvega uradnega navijača, ki bo prihodnje leto odpotoval na zimske olimpijske igre v Pjongčang. Ljubljana, štadion Kodeljevo, vroč poleten dan ter tekma samim seboj in svojim tekaškim časom na zaključni prireditvi Moja olimpijska norma. Tekaški korak nas v akciji Moja olimpijska norma spremlja že od meseca aprila. 6 krogov oziroma 2400 metrov je določilo naš izhodišnji čas. Glede na staro, zdravje in športne cilje pa je tekaški trener Roman Kejžar določil, kako velik napredek se ob pravilnem delu na sebi da doseči. Tekačem je bil na voljo tim športnih strokovnjakov in 2 meseca časa, da so izpolnili zastavljeni tekaški cilj in dosegli svojo olimpijsko normo. Odločil sem se priti zaradi tega, ker tečem in sem tudi dobro v teku. Lahko je bilo, ker sem se prej pripravljal veliko. So prišla žena tole oteč. Lepo, tukaj na Kodeljevem je zelo lepo, tu sem preživel 6 lepih let in norma je izpolnjena na mojih terenih tu. Žena je bila pač boljša, no, danes. Ja, norma žal ni bila dosežena, zmanjkalo je pol minute. Ne vem, danes pač ni bil moj dan. Tu so bili stari tekaški znanci. Lani je bilo moje zelo uspešno leto po rezultatih, glede na mojo starost pa to... Sem pretekla pod 11 minut to olimpijsko normo, danes je bilo malo slabše, ampak sem tudi manj tekla, tako da je bilo 11-16, ampak vseh sem zelo zadovoljna. Pa tudi tekači, ki jih je vzpodbudila prav akcija Moja olimpijska norma. Jaz tečem že vse z mladosti skozi tečem. Pač sem malo bil bolen in sem malo zapustil tek. No, zdaj sem pa sem pa spet začel. Jaz sem to začel lani, sem slišal po radiju, pa sem pač vprašal brata, če gre z mano, kam pa če teče malo dal. Tudi napredek je bil kar. Na tem prvem testiranju sem bil malo utrujen, pa nisem imel dan za laufati. Sem šel bolj počas, danes pa napolno. Pa kljub temu vročemu vremenu je tudi kar šlo. Sem zadovoljen. Je bilo izredno veliko norm doseženih in jaz mislim, da tisti, no, ki so pač delali po programu, zdaj po svojem ali po tistem, ki je bil na spletu, da so to normo naredili, no, tako da je dobra ocena. Spomine o svojih olimpijskih normah pa so ob počastitvi Mednarodnega olimpijskega dne s tekači delili naši nekdanji olimpijci. Uživam med mladimi, srečam kjerga mlajšega, ko ga poznam, pa še kjerga mojega vrstnika, kjerga starejšega, tako da je prav fajn. Se mi zdi, da je to prav fajn, kar izvaja Olimpijski komitej Slovenije, druženje mladih in aktivnih športnikov in tistih, ko smo včasih bili aktivni, pa da se vidimo. Navijala sem tudi za mojega fanta in za moja brata, ker so vsi zelo dobro tekali, tako da sem ponosna na njih. Pa tudi za ostale so navijala in res lepo je predvsem videti potem v cilju te nasmejane in zadovoljne obraze, ker to je največ vredno. Čisto ob koncu druženja pa so tekači še enkrat stiskali pesti sami za sebe.
Nekdanji hokejist Tomaš Razingar je namreč žrebom določil svojega prvega sopotnika na navijaškem letalu, s katerim bodo odpotovali na zimske olimpijske igre v Pjongčang. Komaj čakam, da se letalo začne polniti. Jaz mislim, da smo zelo fajn imeli na drugačen način. Jaz ne bom v nikakršnih športnih obveznosti, bodo drugačne in jaz mislim, da bo zelo prijetno. Šport je že, se mi zdi, postal del mene. Pač včasih dosti manj, ampak z dneva v dan še dalje bolj. Pa se mi zdi, da ta dogodek in sveda zdaj samo še tisto zabil zadnji žebel v tisto, da to je nekaj, s čim bom pač do konca življenja se ukvarjal. Zdaj pa takoj domov poklical, pa mama, grem v Azijo. Nekateri tekači najbolj uživajo, ko tečejo v strmi breg. In prvi julijski vikend se bodo na Evropskem prvenstvu pomerili gorski tekači, ki bodo tekli na Veliko planino. Seveda pa se lahko z gorskimi teki ukvarjamo tudi povsem rekreativno. Pri meni osebno zaradi same ljubezni do gora. In gorski tek predstavlja mi nekako hitrejše osvajanje vrhov, gora in potem takam jaz sem izbrala ta šport. Hribi so bolj zabavni, pač bolj gor pa dolje. Jaz uživam, ja tako všeč mi je, ki bolj razgiban teren pa to. Vidim različne pokrajine, pa ko so različne višine, drugačen zrak, kakor v mestu. Tek mi je bil vedno všeč. Ati me je enkrat vprašal, če bi tako malo tekel in sem rekel, da ja. In sem začel trenirati. Mogoče bolj stik z naravo, ne pa toliko, da bi se že prej ukvarjali s tem. Je pa vsekakor nas tole pritegnilo, ker je dobra družba, kolektivni so, kolegijalni, spodbujajo drug drugega in predvsem se zelo radi družijo. Zaenkrat, sploh pri mlajših, je to bolj igra. Zakaj horski tek ali pa tek v naravi? Se nismo lih samo horski tek, utečemo tudi kakšen maraton, tudi po asfaltu, ampak večina smo po naravi. To je, zbližuje nas, bom rekel, narava, miganje, recimo, razgibavanje, pa karkoli. Živimo z naravo. Ne. Ja, jaz pač sem zamudil tam mlada leta, sem se v starejših odločil to, ampak nikoli ni prepozno, meni se zdi. Ne moreš pač biti več tako dober, kakor si lahko mlad, ampak nič hudega. Zase pa lahko še zmeraj veliko narediš. Razgled, mir in ja, svoboda, ki je nud tam gor svet. Nas veseli to, da toliko mladih teče, pa da so pripravljeni tudi pomagati. Reče takole, tudi če so na treningu, pa vidijo, da se že kaj dela z organizacijo, bilo katere tekme, reče, a ti lahko pomaga. Ja, super, lahko, ne? Da združimo to tek, rekreativni tek, pa potem, da se nekako približajo tem profesionalcem, mogoče pri organizaciji, ali pa da jih navijajo, spodbujajo pri teku. Kaj odtehta? Odtehta zadovoljstvo tekačev, spremljevalcev, navijačev, cele lokalne skupnosti, ki rečemo vsi skupaj, yes, uspel nam je. Veliko pa so pretekla tudi dekleta, ki se najraje podijo za nogometno žogo. Na nogometnih igriščih v Grosuplju se je odvilo finale ženske rekreativne nogometne lige. Na igriščih nogometnega kluba Brinje v Grosuplju se je odvil zaključek ženske rekreativne nogometne lige Lepota in zdravje. Tu je domač teren deklet iz ekipe poimenovane FC Borke. In kot gostiteljice so nam poslale takle nogometni pozdrav.
Ja, ženske igramo nogomet, pravijo. In užitek je bilo na zaključku rekreativne lige gledati polna igrišča. Zelo ponosne so, da jim je spoštovanje izkazal predsednik Nogometne zveze Slovenije Radenko Mijatović in otvoril dogodek s prvim sodniškim žvižgom. Nogometna zveza Slovenije pa je prispevala tudi glavno nagrado, podpisan dres Boštjana Cesarja. Pri podelitvi priznanj najboljšim pa se mi je pridružil tudi nekdani nogometaš Primož Gliha. No in ko smo že pri fotografijah, med drugimi zabavnimi presenečeni so dekleta imela tudi prav poseben fotokotiček. Ženski nogomet z leti tudi pri nas pridobiva na priljubljenosti in prepoznavnosti. A vseeno dekleta še vedno radi sprašujemo, zakaj ravno nogomet. Mislim, da pač ne glede na starost bi se vsi morali gibati in če je nogomet tist, zaradi katerega gremo z veseljem ven, ali na igrišče s svojimi otroki, ali na trening s puncami, ali pa da igramo s svojimi fanti možmi, je to tista ta prava stvar za vsazga. Meni je pomembno predvsem to, pač, da v igri uživam, da res dam svoj maksimum na tekmah, no, pa to je to, da mi je, neko, da mi je ta šport v neko veselje. Prva stvar se mi zdi vseeno je to družba, da so to prijateljice, s katerimi v bistvu preko katerih se vzgajaš, ker je to ekipa ne samo na igrišču, ampak tudi izven igrišča, da ti nogomet da veliko več v življenju kot samo ena žoga, za katero letaš. Ja, jaz, ko sem bila mlajša, sem večinoma s fanti tako na igriščih igrala, pa sem pa šla v klub, pa sem začela tako trenirati. Isto sem igrala tako s fanti. Ulični nogomet pa. Če vprašate žensko, ki se v nekih zrelih letih začne ukvarjati z nogometom, kaj to pomeni, najprej malo čudaško, da se da jo tako interesira neka igra, ki je v bistvu namenjena, ne vem, mladim fantom, ampak dejstvo je, ker enkrat začneš igrati nogomet, ga ne moreš nehati. Na dogodku so bile odigrane zadnje tri tekme lige, v kateri sodeluje 7 ekip iz vse Slovenije. Poleg Grosupeljčank v ligi tekmujejo še dekleta iz Radomelj, Ilirske Bistrice, Moravč, Vira, Ajdovščine in Škofje Loke. Nogomet pa se ni igral samo v ligaškem delu. Na zabavnem turnirju mešanih ekip 4-4 so ga lahko igrali vsi. Sodelovalo je več kot 50 navdušenih nogometašic in nogometašev vseh generacij. In ker je bil to ženski turnir, seveda ne gre brez slastnih dobrot. In ker je bil nogometni, seveda ne gre tudi brez nogometnih vzornikov. Šport in dobrodelnost gresta lahko zelo dobro skupaj z roko v roki. Kar nekaj je dobrodelnih akcij, v katerih nas pobudnike nagovarjajo prav skozi svoje lastno premagovanje svojih fizičnih in umskih meja. Tokrat smo se na njegovi dobrodelni poti preko Slovenije pridružili kolesarju Simonu Erženu in skupaj zbirali sredstva za fundacijo za pomoč mladim športnikom. Simon Eržen, večkratni državni prvak v BMX-u, je zdaj že vrsto let popotno-avanturistični kolesar, ki svojo športno strast zelo rad združuje z dobrodelnostjo. Na kolesu je že prepotoval svet, zdaj pa si izzive zastavlja tudi doma. Skupino kolesarskih prijateljev in podpornikov so se z Goričkega točno v polnoči podali na 335 km dolgo slovensko diagonalo do cilja v Portorožu, ki so jo nameravali premagati v 24 urah. Na poti je pod sloganom Zmigajmo Slovenijo promoviral gibanje, še posebej med mladimi. Zato je v dobrodelnosti tokrat stopil skupaj z Olimpijskim komitejem Slovenije in Fundacijo za pomoč mladim športnikom. V ta namen, da bi spodbudili tudi več mladih, da bi se začeli več gibati in da bi se razvili v vrhunske športnike, smo stopili do Olimpijskega komiteja in so nas z polno mero podprli, da bi zbirali sredstva, tako jih danes, z donacijami za podporo mladih in socialno ogroženih okolij. Moja velika želja je, da bi se čim več o tej fundaciji govorili, da bi ljudje spoznali, da je to ena zgodba, ki je zelo koristna za šport, torej šport se začenja dejansko v otroštvu, ko ljudje, ko otroci nimajo denarja oziroma ti najstniki in zdi se mi prav, da tem pomagamo in taka zgodba, pa temu podobne so vsekakor dobro došle. Ob postanku v prestolnici jih je podprl tudi naš nekdani odličen gimnastičar Mitja Petkovšek.
V akciji pa smo lahko pomagali vsi z donacijami preko mobilnih telefonov. Seveda je vse lažje, ko si v družbi, tudi kolesarjenje čez celotno Slovenijo. Ja, štartalo nas je 11, potem pa se dva priključita, en gre v stran, ali pa spet kdo pride in se spet kdo odide. In tako nas je na nek način od 10 do 15 kos, ki smo enakomerno skupaj kolesarimo. Poznam Simona, Simon me povabil, vodilo je pač fantastično pomagati otrokom iz socialno šibkih družin. Ekipca je super, imamo se lušten, vreme je, koliko je treba, tako da jaz sam upam, da bo tole postalo tradicionalno. Priporočam vsakmu, če je leto zamudil v naslednjih letih oziroma naslednjič, ko se bo to dogodil, ker je vzdušje fantastično, mislim, kaj če mi je, super. V Portorož so prikolesarili še pred nočjo, kar nekaj ur pred zastavljenim ciljem. Pobudniki akcije si želijo, da bi diagonala 335 postala tradicionalna vseslovenska prireditev. Šolarji sicer niso prekolesarili celotne Slovenije, zato pa so se iz cele Slovenije zbrali v Žalcu na zaključku šolskih športnih tekmovanj, poimenovanem Festival športa mladih. Leto je naokoli in naokoli je tudi sezona šolskih športnih tekmovanj. Šolsko leto, polno športnih aktivnosti, so zaključili s tradicionalnim festivalom športa mladih. Letošnjega 8. po vrsti so prvič organizirali na novi lokaciji. Z obale se je zaključno športno druženje šolarjev iz vseh Slovenije preselilo v Žalec. V Sloveniji si marsikje da odlično pripraviti tako prireditev, in prav veseli smo, da smo najdeli novo središče, ki se zdaj imenuje Žalec. Smo se pri tej selitvi potrudili, da smo aktivnosti obdržali v istem številu. So se pa seveda nekatere zamenjali, ampak ne zaradi selitve, ampak tradicionalno, tako kot vsako leto smo nekaj postaj osvežili, posodobili in pripeljali nadomestne aktivnosti. V Žalcu se je preko 2300 mladih in njihovih športnih pedagogov družilo ob športu. V športnem parku so jim ponovno pripravili številne zabavno-športne izzive. Istočasno pa se je odvilo tudi zaključno tekmovanje v atletiki. Moram reči, da smo kar malo pozitivno presenečeni nad številom otrok, ki jih spreme ta prostor, smo pa zelo veseli. Mi smo šli prej pri himni Krmravljinci, tako smo kar malo ponosni, da gostimo toliko število otrok. Zelo rada plezam. In pač je tako, sem šla na plezanje in je bilo tako zelo dobro, pa tako ne bojim se višine. Jaz sem pa probala plezati, pa tudi šla sem na to surfa, nekaj podoben, tako kot bik. Festival športa mladih je pomemben dogodek tudi zato, ker lahko mladi tu spoznajo veliko število različnih športov na enem mestu. In si tako lažje najdejo športno aktivnost zase. Od tega, da se predstavljajo domača športna društva, ki ponujejo, bom rekel, običajne športne aktivnosti, različne poligone, smo pripravili še mini planico, plezalni stolp, kajak, sup, zanimivo, da smo pač postavili bazen z vodo, go-kart, predstavitev reševalnih vozil, surf simulator, skajk in tako naprej. Skratka, verjamem, da bo vsak našel nekaj zase, zbrati mora določeno število žigov in prejme na koncu še eno nagrado, ki ga bo pa spominjala na ta dogodek. Lahko zavrtiš kolo sreče, jaz sem dobila majico in dva balona, pa so različne nagrade. Zbiranje žigov pa je bila še dodatna vzpodbuda mladim, da se preizkusijo v čim večjem številu športov. Ja, probala sem že nekaj dosti stvari, neke avtomobilčke, pol na nekem surfu stati, pa še ene par stvari, sam mislim, da mi je bilo najbolj to, tisto surfanje. Zelo mi je bilo všeč, ker sem tekla na 60 metrov, dosegla sem dober rezultat, pa sem tudi zadovoljna. Pomena takega dogodka pa se zelo dobro zavedajo tudi šolski športni pedagogi. Pripeljali smo dva avtobusa otrok, to je približno 100 za nagrado, za zaključek v okviru šolskih športnih tekmovanj. Jaz mislim, da v šolih vseh teh stvari, ki jih lahko tudi doživijo, ne moramo dati. Ne? In to je pač mogoče nadgradnja tega šolskega športa. No? Smatram, da je res to en tak zaključek ne le šolskega leta, ampak tudi
zaključek vseh šolskih športnih tekmovanj. Največ predvsem je pa pomembno tukaj druženje med vsemi mladimi. Veliko stvari smo videli. Katere pa? Kaj vam je bilo všeč? Gorovja pa gozdovi. Pa še košarka. Da smo igrali košarko. Ja. Da brez športa ne gre, ne glede na to, kakšen je razlog druženja, so ponovno dokazovali najmlajši navdušenci nad športom. Danes je tukaj ful dobro, mislim res, še dobro, da sem prišla, ker če ne bi bila doma, pa bi se dolgo časla. In zakaj je ta dogodek tako poseben? Tukaj lahko hodaš smučka, mečeš vortex, strelaš na gol, golf igraš, skačeš v vrečah. Ja, temu se reče mini olimpijada. Mini olimpijada je športni dogodek, na katerem otroci, pa tudi njihovi starši ali mentori, ob različnih športnih aktivnostih spoznavajo tudi olimpijske vrednote in pomen fair playa. Tokratna mini olimpijada je bila del družabnega srečanja zaposlenih, novega globalnega partnerja, tako olimpijskih iger, kot tudi Olimpijskega komiteja Slovenije, ki se pridružuje duhu olimpijskega gibanja. Predvsem ta poštenost do okolja, do naših strank in skozi šport lahko že zelo zgodaj z mladimi pokažemo, kako te vrednote lahko pridobivamo in jih negujemo, da jih potem, ko smo v nekak zrelih letih, prenašamo potem na naše otroke. Ne? Super žurka, super hec, tako da smo z veseljem probali eno tako zabavno zgodbo. Z ženo so zelo na frekvencu naštimana isto, tako da sva se zmenila in sva zmagala. Meni je bilo najbolj všeč v bistvu, ko so igrala kljub nogomet pa zabijala žogo na gol. Dobro je tukaj nogomet igrati, te luknje je kar težko zadeti, škoda, da niso pravile žoge. Tu pa je bil tudi Nik Zupančič, nekdani odličen hokejist, ki je z mladimi najprej obdelal športno teorijo na olimpijskem kvizu, nato pa se jim je pridružil tudi ob športnih aktivnostih. Jaz se rad udeležujem takih dogodkov, zato ker je dosti sproščeno. Tukaj se vidi, otroci so pač tisti, ki prihajajo za nami. Zmeram pač tudi vidiš kakšnega potencialnega kandidata, vidiš, da tudi zmeram več otrok se ukvarja športom in to je sam pozitivno, pa tudi pač rad kakšnemu kaj pomagaš ali kaj naučiš, ne pa imaš pač neko samo svoje zadovoljstvo. Najbolj šla od rok hoja s mučkem, a najbolj všeč mi je bil pa golf. Vse že tle naredila, sem šla skozi dvakrat. Je bilo vse zabaven, tako. Všeč mi je, ko se veliko giblješ. V mesecu juniju se praznuje dan, ko je bil ustanovljen Mednarodni olimpijski komite, katerega članica je seveda tudi Slovenija. In na Olimpijskem komiteju Slovenije so ga med drugim počastili tudi s podelitvijo priznanj našim najboljšim športnikom. Mednarodni olimpijski komite je bil ustanovljen 23. junija leta 1894 v Parizu. Čeprav smo Slovenci svoj samostojni olimpijski komite ustanovili skoraj 100 let kasneje, je ta dan za nas enako pomemben. Na Olimpijskem komiteju Slovenije so ga proslavili najprej delovno, sejo skupščine, nato pa še slavnostno s podelitvijo priznanj. Svojo prisotnostjo je dogodek počastil tudi premier Republike Slovenije Miro Cerar. Na povabilo predsednika Olimpijskega komiteja sem se danes, bi rekel, udeležil začetka te skupščine Olimpijskega komiteja z namenom, da izrečem res priznanje športu, seveda najprej športnicam in športnikom, vrhunskim in vsem ostalim, ki, bi rekel, prinašajo Slovenijo uspehe, ki Slovenijo postavljajo na svetovni zemljevid in ki seveda storijo zelo veliko za to, da naši mladi dobijo dobre vzore, dobre zglede in da se v družbi širijo pozitivne športne vrednote. V zahvalo je prejel simbolično in hkrati praktično darilo navijaško majico v slovenskih športnih barvah. Zanesljivo bom lahko uporabil tako za navijanje, kot tudi morda za kakšno športno aktivnost. In seveda, ker prihajam iz športne družine, res dobro razumem šport in vem, kako zelo je pomemben za zdravje in za nek pozitiven razvoj družbe.
Tako da zagotavljam, da bom z vodenjem vlade se trudil na ta način, da bomo še vedno povezani s športom, da bomo podpirali športne aktivnosti, kolikor bo to le možno. Olimpijski komite Slovenije, Združenje športnih zvez je ob koncu dogodka podelilo tudi priznanja za dosežke športnikov in trenerjev v letu 2016. Med njim je bil tudi Tim Gajser. Zdaj že dobro vajen uspehov in priznan se je zelo razveselil tudi priznanja naše krovne športne organizacije. Vsaka nagrada veliko pomeni, pač potrditev nekega dobrega dela, garanja, na koncu dobrih rezultatov, tako da res se zahvaljujem Olimpijskemu komiteju za to priznanje in upam, da jih bo v bodoče še več. Bila pa je podeljena tudi prav posebna nagrada za Fair Play, ki jo je prejel organizacijski komite Planica. Saj je pri organizaciji tekmovanja prirediteljem glavno vodilo varnost in športni užitek tekmovalcev, ne pa brezkompromisni lov na rekordne dolžine. Planica je predvsem največji športni dogodek. Planica so varno poleti, Planica je slovenski nacionalni praznik. Jaz mislim, za te stvari najbolj pomembne, ker krasi Planica že vsa ta leta in jo bo krasilo tudi v prihodnje. To je bilo v današnji oddaji vse. V prihodnji julijski pa nas bo zagotovo osvežila tudi že katera izmed vodnih športnih aktivnosti. Lepo se imejte, bodite aktivni in v našo družbo gledanje oddaje Migaj z nami ponovno vabljeni prihodnji mesec.